Dobrodošli, to je Moneyhow Friends in tole je moj prijatelj Charlie. Star je 2 leti. Moneyhow Friends sem pa ravno kar lansirala in sicer v sklopu te naročniške storitve, ki je ponuja YouTube. Zakaj? Številni me sprašujete, kako lahko podprete Moneyhow. Moneyhow, kot veste, nima plačanih oglasov ravno zaradi zagotavljanja neodvisne vsebine. To je zlasti pomembno, ko govorimo o finančnih vsebinah. Tako da ja, ta storitev je pač tukaj na voljo, zato smo se odločili, da jo aktiviramo. Tisti, ki želite nas podpreti, nas lahko podprete. Kaj vse dobite v sklopu Moneyhow Friends, je navedeno v opisu. Veliko je nekega video in audio materiala, ki ostane neobjavljen. Tako da sem se odločila, da te posnetke v sklopu tega Friends paketa objavim. Recimo imeli smo tudi dogodek lansko leto, ki je trajal dobre 3 ure. Video posnetek iz tega dogodka imamo, medtem ko sem objavila 4 kratke serije iz tega dogodka. Tako da tudi celotni v bistvu video posnetki iz takšnih dogodkov bi bili potem tu na voljo. Poleg tega smo pa rekli, da bomo kakšen vklop naredili, odgovarjali na konkretna vprašanja, skratka, bili aktivni in proaktivni, tako kot sicer tudi smo. Toliko za enkrat z moje strani, če boste imeli kakršnokoli dodatno vprašanje, mi lahko pišete na maria@money-how.si. Imamo tudi novo spletno stran money-how.si, vabljeni, da si jo pogledate. Sicer bom pa zelo vesela vaših vprašanj, na ta vaše vprašanje bomo pa seveda tudi čim bolj konkretno odgovarjali. Tako da, midva se zdaj pospravljava, jaz grem v službo, Charlie se gre pa prehranjevat. Adio!